Svetlana Makarovič pod medvedom in dežnikom. Medved je dobil za rojstni dan velik rdeči dežnik. Komaj je čakal, da bi začelo deževati. In res se je nekega sobotnega popoldneva lil dež. Medved je ves vesel razprt dežnik in šel gost. Nasproti mu je prišla stara lisica. Tudi ona je imela dežnik. Dobar dan, gospa, je prijazno pozdravil medved. Lisica pa ga je samo strogo pogledala in ni niti odzdravila. Medved je skomignil in šel dalje. Pa je srečal srnico. Bila je čisto premočena in se je tresla od mraza. Gledala ga je z velikimi plašnimi očmi. Rekla pa ni nič. Medved jo je nagovoril. Stopi no pod moj dežnik, srnica. Kjer je prostora za enega, ga bo tudi za dva. Srnica ga je hvaležno pogledala in stopila k njemu. Prosila sem že lisico, da bi me vzela pod svoj dežnik, je rekla. Pa me ni hotela niti slišati. No, že dobro, je rekel medved. Pa sta šla naprej. Srečala sta zajčka, čisto premočenega in premraženega. Pa je rekel medved. Brž k nama pod dežnik, zajček, drugače se boš prehladil. Hvala, medved, je rekel zajček. Prav rad, veš, prosil se že lisico, da bi me vzela pod dežnik, pa me samo grdo pogledala. Kjer je prostor za dva, ga bo tudi za tri, je rekel medved, pa so šli dalje. Srečali so veverico. Čisto je bila mokra. Rep je imela ves zlepljen od dežja. Medved je zaklical. Kar k nam pod dežnik, veverica. Kjer je prostora za tri, ga bo tudi za štiri. Kako si ljubeznil, medved, je rekla veverica in se stisnila pod dežnik. Čisto drugače, kakor lisica. Šli so naprej. Pa jim je nasproti pritekla miška in zacviljena. Medved, medved, vzemi me pod dežnik, lisica me je napodila. Seveda, miška, je rekel medved. Kjer je prostora za štiri, ga bo tudi za pet. Miška je smuknila pod medvedom in dežnik in tako so bili vsi lepo na suhem. Bili so prav dobre volje in so pili vso pot. Medved pa je zraven prav debelo brundo. Dež je pojenjal, posijalo je sonce. Živali so se še enkrat zahvalile medvedu in se razšle. Medved je zaprl svoj rdeči dežnik in zadovoljen odhlačal domov. Drugi dan je bila nedelja. Po gozdu je hodila lisica in zehala. Oh, kako mi je dolg čas, je vzdihovala. Kako mi je dolg čas. Teda je zagledala srnico. O, srnica, jo je poklicala lisica. Delaj mi družbo, ne utegnem, jo je zavrnila srnica. K medvedu grem na obisk. In že je ni bilo več. Lisici se je povesil nos. Pa je pritekel zajček. Delaj mi družbo, ga je poklicala lisica. Ne utegnem, grem obiskat prijatelja medveda, je zaklical zajček in že ga ni bilo več. Lisici se je nos še bolj povesil. Takrat je priskakljala mimo veverica. Glej, veverico, se je razveselila lisica. Delaj mi družbo. Kje pa utegnem, je hladno odgovorila veverica. Pomodi se mi k medvedu in že je ni bilo več. Lisici se je nos tako povesil, da sploh ni bilo več prepoznati. Pridrobnela je miška. Saj ti mi delaj družbo, jo je poprosila lisica. Miška pa se je začudila. Saj ste res vi, gospa lisica? Komaj se vas prepoznala, ko imate tako dolg nos. Ampak zdaj nimam časa, veste. Moram na obisk k prijatelju medvedu. In že ni bilo več. Lisica je legla na tla, glavo je položila tace in je ves popoldan pila žalostne pesmi.